Ta čas je odprt javni razpis za obnovo Zajdlove ceste. Torej gre odsek za odsek, kjer je danes cesta v zelo slabem stanju. To opažajo številni, tudi bližnji prebivalci se pritožujejo nad hrupom. Želimo pa na nek način celovito obnoviti, torej so komunalno infrastrukturo, ki poteka pod cestiščem. Zajdlovo cesto bodo na odseku med križiščem za mestne njive in plavo laguno v dolžini 750 metrov nadgradili z dodatnimi površinami za pešce in kolesarje. Obnovili bodo javno razsvetljavo in komunalne vode. Ključna zadeva poleg uspešne izvedbe javnega naročila, ki je že v teku, je pridobitev še manjkajočih zemljišč. Gre za predvsem zemljišče ob prodajalni Motor Oil, kjer iskreno upam, da bomo z lastnikom prišli tudi do tega manjkajočega dela zemljišča. Le še nekaj podrobnosti pa morajo urediti pred začetkom naložbe ob državni cesti Mali Slatnik-Petelinjek. Obnovili bodo cesto in zgradili varno večnamensko povezavo v dolžini 1100 metrov z javno razsvetljavo proti Malemu Slatniku. Šolarji podružnične šole bodo dobili varno obračališče za avtobuse. S tem bomo seveda dobili tudi še večji pospešek, da moramo čim prej urediti tudi manjkajoči del, ki še manjka potem na Petelinjeku. Dela na cesti Brigad pa obsegajo nadaljevanje celovite rekonstrukcije z vključeno komunalno infrastrukturo od že obnovljenega dela ulice pri Andrijaničevi cesti do križišča Obrezov Lok, tudi z ureditvijo varne šolske poti za osnovno šolo Vršlin. Se bodo zgradili manjkajoč pločnik v dolžini 180 metrov. Sredi poletja bodo stekle tudi obnove 14 odsekov občinskih cest v 10 krajevnih skupnostih. Namenjamo več kot 500 000 sredstev. Gre za odseke, kjer so na eni strani krajevne skupnosti izrazile kot prednostne projekte, tudi preko tako imenovanega mehanizma sofinanciranja krajevne skupnosti. Pa tudi občina je opredelila najbolj načete občinske odseke, potrebne obnove, dodaja.